na vodećoj poziciji. Rok Turkin je najvažna, tako puto na drugom mjestu i na Slovaka. Ima peti mjesto kada Asi je bitan za pa danas ne nastupa da se vozi na... Šajnber Bukovi takoja, doma na frustrirajoče mora biti to kot je automobil. Tega ne moreš zaradi teh. Zadeta ospet.
da magia. Še dva izredno hitra vodnika, tudi kandidata za vrhunski že odloča od tega najboljšega, najmanjšega in ena državnega prvenstva Republike Slovenije. Yeah.
ti, ja, tu kaj že darče, pesma. To se pravi znani, znani pevec in košarkar. 16-8 je trenutno tretji rezultat tega super speciala. Spušajočem se delu, na ravnem delu koroškega nastopnega in dalje imamo in njegov sovoznik Matjaž Lesjak, Renault Clio 1.4, 16 V, pred štartnem prostoru. Oh,